Lahko zapreš gumb, ker kmečko zgleda. Oh, na Maldivih sva v redu je. Ne rabim si zapenjati gumbov, če nočem. Ja? Kdo je to, Katja? Ne. Na tleh naj jo nekaj čaka. Ko je to? Ne, to je neka šala, ali kaj? Iz Lidla so nama nekaj posnali. Na Maldive. Maldive. A ti to štekaš. Igralske sposobnosti plus ena. Lej to, ko sva lojtrco domačih dobile. A veš, zakaj sva to dobile? Preprosto, več za me. Ampak, a veš, zakaj sva to dobile? Zrad tega, ker so slovenski izdelki toliko dobri, toliko vredni tega, da jih kupaš in ker bojo zamudile dejanski tist moment, ko lojtrca domačih se sproš, so nama po moje to poslali zato, da zdaj na Maldivih lahko uživava uno ta dobro in, slovensko. In da se tudi sklep počutila kot doma. Ja, kako dober. In dobrodošli ponovno v novi rubriki, ki se imenuje Nova runda s Katko in Katjo. Ja, Maldivi edition. Če bi mi en mesec nazaj rekel nekdo, da lahko testiram lojtrco na Maldivih, bi se smejala. Ampak, zdaj je to moja realnost, oziroma najna realnost. Pa da probamo. Koruzni pihančki iz pekarne Iskač. To so zmer unija, veš, ki imajo ful malo kalorij, pa ki se ti pol zataknejo noto zrni. To imajo ponavadi otroci ful radi, veselim je, da ne znam odpreti. Koruzna moka je do 98% pol je pa sol. Za vse tiste, ki si želite pa drugačnosti, kako pa je to? Sem mislila, da so drgač, da so ajdovi alpaki, ampak so pa pihančki z vlakninami. Sestava koruzna moka, pa jabolčne vlaknine. Kva? Ok, te so bolj trde. Te imajo pa kar koruzene, ali šone flaštice vkus. Ampak zakaj je to dobro imeti sabo na Maldivih? Ker če si ta prav gorenc, ne plačuješ kosila tukaj, ampak si milijon stvari vzameš sabo na plažo in prišparaš na enem obroku. Hvala lepa za več finančnih nasvetov, mi sledite na Instagramu in Lidlovem YouTube profilu. Nice. Kaj imaš to? Borovnico in med. Od čebelarne Novak. Probi. Tak malo kiselkast med. Dobar je? Bolan. Ne. Dobar, če res bolan. Nega, če res bolan. Leto. Tako da zdaj veva, kaj bo jutro za zajtrk, gledaj. Na mestu ne gnile umetne marmelade. Kaj dobiš kle. To ne moraš reči. Ja, sam je gnila pa umetna. Umetna je. Ena mojih najljubših stvari iz lojtrce je pa tole. Tole je v bistvu frosti ledeni čaj, ki je iz ekozelišč čajev. Sivka, rožmarin. Noro. Ampak najboljše je to, ker je res osvežilan. Thanks. Ne vem, če kdo tole lojtrco domačih uživa to, kot mi dve. Tlele. Moja frizura je on point. Kaj je to? On to štrlikle. Pravijo, da je, kaj je ful vroče, moraš kompenzirati z vročo pijačo, ker ti je pol manj vroče.
probimo od Bibi konopljin, čaj, sve to voda, ne? Kave zimo tu bila. Ej, ena velika žlica, 20 gramov, vsebuje 2 mg CBD-ja. Pripusti se v žitku. Nema. Lej, odavi uma, deodorant, ker je pa pač obvezen, kaj greš na dopust, ker smrdiš. In tukaj imamo sivko. Tukaj imamo zelo mazana rožmarin. Ne, ni rožmarin, limonsko travo. Katja, kira pajska ti bolj diši? Povej mi. Dega cilka je najs, sam tole kar presenet limonsko travo. Te prim pol. Katja je izbrala limonsko travo, v ozadju pa se nama smeji Hasan. In pa še, če smo pod tušom, ker se ne bomo slikali nagi, imamo pa eno meni najljubših stvari in to je intimno milo od Cvetke. To pa uporabljava s Katjo že res zelo par mesecev in je eno... No, že kar več kot eno leto. No, in je pač dejansko eno najboljših intimnih mil, ker je naravno. Let's go, Cvetko! Pa tudi jaz v vodo, ker sem oblečena prekomerno za 31 stopinj in se vidimo prihodnič. Mahava z Maldivov.